Spoštovani svetniki, dragi gostje na seji in vsi občanke in občani, ki nas spremljate preko televizije, lepo pozdravljeni na 7. redni seji občinskega sveta občine Dornava. Najprej prosim svetnike za ugotovitev sklepčnosti in sicer danes že uporabljamo glasovalne naprave. Hvala lepa, prisotnih je 10 svetnikov, upravičil se je gospod Stanislav Ciglar. Kot sem že dejal, glasovanje in prijava k razpravi bo danes potekala za uporabo glasovalnih naprav. Sedaj pa prehajam na predlog dnevnega reda in sicer prva točka ugotovitev sklepčnosti in potrditev dnevnega reda, druga točka obravnava in potrditev zapisnika 6. redne seje občinskega sveta občine Dornava z dne 16. novembra, tretja točka obravnava odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del enote urejanja prostora ME14 poselitveno območje Mezgovci, usklajen predlog, drugo branje. Četrta točka potrditev sklepa je elaborata lokacijske preveritve za določitev obsega stavbnega zemljišča pri posamični poselitvi za del enote urejanja prostora OP20 za parceli številka 38/1 in 810/1 obe katastrska občina Polenci. Peta točka obravnava predloga odloka o odmeri nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v občini Dornava, drugo branje. Šesta točka obravnava predloga odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola dr. Franja Žgeča Dornava po skrajšenem postopku. Sedma točka obravnava odloka o proračunu občine Dornava za leto 2024, predlog številka 2. Osma točka obravnava spremembe statuta občine Dornava, deveta točka potrditev sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičninah, parcelnih številkah številka 901 in 936, obe katastrska občina Dornava, deseta točka vprašanja in pobude članov občinskega sveta in enajsta točka razno. Odpiram razpravo, če ima kdo kakšen dodaten predlog k predlogu dnevnega reda. Če ni prijav, potem predlagam, da kar glasujemo o predlogu dnevnega reda. Kdo je za takšen dnevni red? Mislim, da dnevni red sprejet. Nekaj težav pri uporabi. Hvala lepa. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda, to je obravnava in potrditev zapisnika 6. redne seje občinskega sveta občine Dornava z dne 16. novembra. Tudi tukaj odpiram razpravo, če bi želel dodati karkoli k samemu zapisniku. Če ni prijav k razpravi, potem predlagam, da sprejmemo sklep številka 86. Občinski svet občine Dornava potrdi zapisnik 6. redne seje občinskega sveta občine Dornava z dne 16. novembra 2023. Pa glasujemo. Soglasno potrjeno, hvala lepa. Prehajam na tretjo točko dnevnega reda, to je obravnava odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del enote urejanja prostora ME14 poselitveno območje Mezgovci, usklajen predlog, drugo branje, poroča pa gospa Urška Berlič iz podjetja Umarh. Prosim. Lepo zdrav sem skupaj. Pred nami je usklajen predlog OPPN-ja za poselitveno območje Mezgovci 14. To gradivo je bilo že
v prvem branju pred vami. Glede na tisto gradivo, ki je bilo takrat predstavljeno, se zadeve niso bistveno spremenile. Bila je spremenjena določba glede interne dovozne ceste in pa usklajevanje z izvajalcem javne službe okrog odvoza odpadkov. Nič takega, kar bi se dotikalo celovitosti te načrtovane rešitve. Gre za OPPN, ki načrtuje gradnjo 5 enostanovanjskih hiš. Strokovne podlage so bile, oziroma OPPN se dela za del enote urejanja prostora, za katero je OPPN predviden, zato so bile strokovne podlage izdelane za celotno območje. OPPN kot akt z odlokom pa se sprejme samo za del območja. Bile so izdelane strokovne podlage tudi za napajanje z elektromrežja, ki jih je izdelal Elektromaribor, pa tudi predvideno je malo kompleksnejša rešitev za priključevanje na vodovodno omrežje in sicer je predvidena nova povezava na vodovod, ki poteka v križišču severo-zahodno od tega našega območja obdelave. K predlogu tega OPPN so bila pridobljena vsa pozitivna mnenja nosilca urejanja prostora, na javni razgrnitvi ni bilo nobenih pripomb. To je na kratko to, če bo še kakav vprašanja, sem na voljo. Hvala lepa. Hvala lepa za razlago, odpiram razpravo. Če še želi kdo karkoli vprašati, gospod, ali pa izraziti kako mnenje. Mislim, da smo tudi na odborih pa kar obširno to temo obdelali in se pogovorili o detajlih. Tako da zdaj, če ni želje po razpravi, najboljše, da kar glasujemo in potrdimo ta prostorski načrt, ki ga že dolgo pričakujejo, tako da končno so tudi zdaj vsa soglasja prišla in lahko smo to zadevo izpeljali do konca. Predlagam sklep številka 87, občinski svet občine Dornava potrdi odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del enote urejanja prostora ME14 poselitveno območje Mezgovci v predloženem besedilu. Glasujemo. Hvala lepa, soglasno sprejet sklep. Sedaj pa prehajam na četrto točko. Potrditev sklepa elaborata lokacijske preveritve za določitev obsega stavbnega zemljišča pri posamični poselitvi zadev enote urejanja prostora OP20 za parceli številka 38/1 in 810/1 katastrska občina Polenci. In tudi tu prosim gospod Urško Berlič iz podjetja Umarh za obrazložitev. Hvala lepa. Lokacijska preveritev je instrument, ki ga predvideva zakon o urejanju prostora in sicer v treh primerih. V našem primeru gre za določitev stavbnega zemljišča na razpršeni poselitvi. To so stavbna območja, ki imajo namensko rabo A. In sicer je možno preoblikovanje tega stavbnega zemljišča z odvzemom na mogoče neprimernih lokacijah in potem dodajanju na zemljiščih, kjer je gradnja možna. Možne so tudi povečave stavbnih zemljišč do 20% oziroma največ do 600 kvadratov, vendar le tam, kjer je boniteta kmetijskega zemljišča pod 40. To je v bistvu nek poenostavljen instrument, ker se dosti krat v praksi pojavlja ravno s to razpršeno poselitvijo, da se nahaja na delih ali na strminah ali na mestih, ki niso dostopna in je neka poenostavljena možnost, da lahko investitorji pridejo do stavbnega zemljišča tam, kjer je to dansko primerno za gradnjo. To je postopek, ki se prične na pobudo individualnega lastnika zemljišča, stroške tega elaborata in celega postopka, ki je pač pobudnik. Sprejme se pa za sklepom, ki ga imamo danes pred sabo na občinskem svetu in začne veljati takoj po objavi v uradnem glasilu. Se pa povzame potem v naslednjih spremembah in dopolnitvah OPN-ja. Sam postopek je zastavljen na način, da se v bistvu na pobudo na lastnika pripravi elaborat lokacijske preveritve, ki smo ga v tem primeru pripravili mi. Elaborat lokacijske preveritve potem pregleda občinski urbanist, potrdi njegovo ustreznost. K temu elaboratu se pridobijo vsa mnenja, ustreznih mnenja dajalcev. To v praksi pač nekaj časa traja, ampak
se ponavadi pozitivno izide, izvede se javna razgrnitev za 15 dni, kjer imajo kdorkoli ima možnost podati pripombe. Če zadeve niso problematične oziroma če ni nekih pripomb, se potem pripravi gradivo za sejo, za sprejem na občinski svet, na občinskem svetu, ki je tu zdaj pred nami. Hvala lepa. Hvala lepa za to izčrpno poročilo. Odpiramo razpravo. Ne vidim neke želje po razpravi, tako da predlagam, da potrdimo sklep številka 88. Občinski svet občine Dornava potrdi sklep elaborata lokacijske preveritve za določitev obsega stavbnega zemljišča pri posamični poselitvi za del enote urejanja prostora OP20 za parceli številka 38/1 in 810/1 obe katastrska občina Polenci v predloženem besedilu. Glasujemo. Hvala lepa. Soglasno sprejet sklep. Zahvaljujem se tudi gospe za obe točki. Mi pa prehajamo na peto točko dnevnega reda, obravnava predloga odloka o odmeri nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v občini Dornava, drugo branje. Se pravi, na prejšnji seji smo v prvem branju ta odlok že sprejeli, obravnavali smo ga zelo obširno na odborih, pa tudi gospod iz podjetja je bil takrat z nami, je tudi tu dal neka še dodatna pojasnila, danes ga niste mo niti povabili, ker takrat ni bilo več nekih dodatnih zahtev od njega, da bi karkoli še nam tu, bi rekel, obrazlagal, tako da odpiram razpravo, če še želi kdo karkoli dodati k tej točki. Vkolikor pa smo to tematiko zelo izčrpno že obravnavali, pa predlagam, da danes ta odlok tudi dokončno potrdimo. In sicer sklep številka 89, občinski svet občine Dornava potrdi odlok o odmeri nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v občini Dornava v predloženem besedilu. Glasujemo. Hvala lepa. 10 za, soglasno sprejet sklep. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda, obravnava predloga odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola dr. Franja Žgeča Dornava po skrajšanem postopku. Gradivo ste prejeli skupaj z vabilom in sicer gre zgolj za eno formalnost, namreč vsi vemo, da se je že pred leti ukinila podružnični del osnovne šole na Polenšaku. V torej, tem aktu vzgojno-izobraževalnega zavoda pa so še vedno v nekaterih členih bili omenjeni podružnična osnovna šola Polenšak, podružnična šola podružničnih šol, zveza podružničnih šol in tako naprej. In v vseh teh členih, kjer se pač podružnično šolo omenja, se to črta, ker je pač vemo, da je več ni, tako da gre zgolj za en taki formalen popravek. Tako da odpiram razpravo, no, če želi kdo to karkoli pokomentirati. Če ni razprave, potem predlagam, da sprejmemo sklep številka 90. Občinski svet občine Dornava potrdi odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola dr. Franja Žgeča Dornava v predloženem besedilu. Glasujemo. Hvala lepa. 10 za, soglasno sprejet sklep. Prehajamo na 7. točko dnevnega reda, obravnava odloka o proračunu občine Dornava za leto 2024, predlog številka 2. Kot smo sprejeli na prejšnji seji, je potekala do 4. decembra javna obravnava predloga proračuna, se pravi niti v fizični obliki, niti v elektronski nismo prejeli nobenih dodatnih dopolnil. Smo se pa mi sešli še enkrat na razširjenem odboru, kjer smo enih par popravkov podebatirali. In sicer v načrt razvojnih programov smo dodali izdelavo celostne prometne strategije, pojavil se namreč mes razpis za sofinanciranje strani države, tako da bomo v to zadevo šli, kar nam tudi olajša potem razne prijave na druge razpise. Vemo, da
stremi Evropa k temu zelenemu prehodu in trajnostnemu razvoju in tako naprej in je to nekako en taki krovni dokument, ki je podlaga za marsikatere nadaljne investicije. Na ta račun seveda tudi dobimo neki dodatni prihodek, tako da to je dodano v proračunu, pa tudi glede, bomo rekli, na prakso v letošnjem letu, smo se odločili, da povišamo postavko za srečanje starejših občanov nad 70 let. Zdaj, mnoga leta je bilo to 2000 evrov, pa vemo, cene so šle gor in težko potem tisto kosilo zagotoviti, no, za taki denar, pa smo potem nekje iz drugih postavk še iskali, pa zdaj povišamo na 3000 evrov, tako da potem jim lahko to zagotovimo. Tudi pri postavki regionalni prostorski plan ostane, tako kot je bilo, nekaj čez 500 evrov, namreč iz regionalne razvojne agencije Maribor so nam pomotoma poslali, da moramo dvigniti na 2000 evrov, pa so zdaj najdli to napako, tako da tu ni spremembe. Smo na tisti ravni, ki je bila določena lansko leto, da 4 leta imamo pač to postavko v proračunu. Tako da to je na kratko z moje strani, zdaj pa še odpiram razpravo, če bi še kdo želel karkoli pri proračunu. Če vidim, da ni neke želje po razpravi, gospod Kondrič se je prijavil, ja? Ja, hvala lepa za besedo. Jaz bi tu samo spomnil, ker odbor za finance se je 7.12. sestal na razširjeni seji, povabljeni so bili tudi vsi svetniki, tako da smo tam predelali proračun. Proračun tudi zajema načrt razvojnih programov, kadrovski načrt in pa letni načrt s stvarnim premoženjem. Tako da že takrat smo to predebatirali, nekako smo se vsi strinjali z zadevo, da jo v takšni obliki tudi damo v razpravo na svet in v nadaljno obravnavo. Hvala lepa. Hvala, ja, tudi predsednik odbora za javne finance, za poročilo iz odbora. Če še kdo želi besedo? Če ne, pa predlagam, da sprejmemo sklep številka 91. Občinski svet občine Dornava potrdi predlog proračuna občine Dornava za leto 2024 v predloženem besedilu. Predlog proračuna vsebuje splošni del, posebni del, načrt razvojnih programov, obrazložitev splošnega in posebnega dela ter načrta razvojnih programov, načrt razpolaganja s stvarnim premoženjem, kadrovski načrt in odlok o proračunu občine Dornava. Glasujemo. Glasovanje zaključeno, 10 za, soglasno sprejet, hvala lepa. Prehajamo pa na 8. točko dnevnega reda, sprememba statuta občine Dornava. Namreč, kot veste, že od 21. novembra deluje nova spletna stran, kjer imamo tudi možnost objavljati vse naše uradne razglase, tako da ni več potrebno, da za to plačujemo lex localis in podobne. In bi tu čisto vsebinsko oziroma spremenili, no, člen v statutu, v 13. in 111. členu statuta občine Dornava se besedna zveza uradnemu glasilu slovenskih občin spremeni tako, da se glasi uradnem glasilu e-občina. In se s tem zmanjšamo stroške in imamo tudi vse pri roki, da ni treba iskati ljudem po raznih teh portalih in se izgubljati. Mislim, da bo tu zadeva bolj pri roki. Tako da odpiram razpravo na to temo. Ni želja po razpravi. Potem pa bi predlagal, da sprememo sklep številka 92 občinski svet občine Dornava potrdi spremembo statuta občine Dornava v predloženem besedilu. Glasujemo. Hvala lepa, glasovanje je zaključeno, 10 za, predlog je soglasno sprejet. Zdaj pa prehajamo na 9. točko dnevnega reda, potrditev sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičninah, parcelna številka 901 in 936 obe katastrska občina Dornava. Tudi to gradivo ste prejeli.
In sicer gre za parcelo, ki je bila pred kratkim odmerjena ob regionalni cesti na levi strani v smeri Polenšaka, tam, kjer je v času, ko se je obnavljal most, bila tista obvozna cesta, ko je bilo nasipano za nadomestni most. Zdaj so nam to parcelo odmerili, se pravi, pride v last občine Dornava in bomo to pač grejeno javno dobro ukinili, ker zdaj tu je pač že zelena površina, no ni več grejeno, potem pa gre še za v bistvu to poljsko cesto, ki povezuje Dornavo in Mezgovce, kjer je bil izkop za kabel za priključitev sončne elektrarne in bomo tudi, ker je imel zdaj status, se pravi, javnega dobra, na katerega ni možno vezati te služnostne pravice, se pravi, da se javno dobro ukine in se zadeva prenese v lastništvo občine Dornava. Ne? Se pravi, ko bomo šli gledati v zemljiško knjigo, zdaj piše lastništvo javno dobro, potem bo pisalo lastništvo občine Dornava, pa elektro bo lahko vpisalo služnost, tako da toliko na kratko. Vam je pa pravnica tu tudi bolj po teh členih razložila, tako da podpiram razpravo, če želi kdo karkoli še pri tem. Zdaj, če ni želja po razpravi, bi predlagal glasovanje in sicer sklep številka 93, Občinski svet občine Dornava potrdi predlog sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičninah parcelna številka 901 in 936 obe katastrska občina Dornava v predloženem besedilu. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno, hvala lepa. Predlog je soglasno sprejet. Smo pri 10. točki dnevnega reda, vprašanja in pobude članov občinskega sveta, pa vas prosim za prijave k razpravi. Še malo počakamo, ali jaz bi dal kar besedo gospodu Kukovcu, pa če še se kdo prijavi vmes. Hvala lepa za besedo. Ja, jaz bi se prvo dotaknil solarnih luči, danes že svetijo. Jaz mislim, da bo to, da je vredo, da je svoj snop odda. Zdaj pa samo upajmo, da bo dovolj dolgo svetlo, ali kako ne rečem, tudi vprašal, zdaj se te luči enako ugasnejo po noči, ali svetijo celo noč? Mislim, da celo noč one svetijo. Dokler imajo baterijo. Energije. Ja. Druga zadeva pa ja, tam smo te z komisije za ceste šli lani skozi ceste, oziroma v letošnjem letu jih pogledali, se pogovorili, o katerih cesta bi bile tiste prednostne za obnovite, pa me zanima zdaj, če je komisija oziroma pol odbor za infrastrukturo zadevo predelal, če je naredil kako listo prioritet cest, pa če mogoče tudi to ostali predstavniki komisije lahko dobile sam vrstne red, ali kako ne rečem, da bomo vedeli tudi našim občanom povejati. Hvala. Ja, odbor je to obravnoval. Zdaj se bi mogel biti zapisnik odbora, ki je. Bomo pa šli zdaj, ko bo proračun sprejet v iskanje predračunov, pa bomo pol videli, kakaj bojo nam postavili cene, pa da vidimo, koliko dejansko pol z planiranimi sredstvi lahko realiziramo, ne. Je pa odbor za infrastrukturo naredil plan cest, tako da po vrsti obstaja dokument. Ja, bomo poslali, če ni bilo v gradivo, ja. Pa kar se tiče, no, zdaj, ko je bilo menjena javna razsvetlava, je bila pobuda, da zdaj med temi prazničnimi dnevi, ko so lučke v vseh vezane gor na javno razsvetlavo, da gori zdaj celo noč, no. Tako da, zdaj trenutno v tem obdobju se po noči ne bo ugašalo. Gospod Brumen. Hvala lepo za besedo. Ja, dva dni nazaj smo bili opozorjeni na en del ceste na Polenšaku od kmetijske zadruge proti križišče z glavno cesto Dornava-Savci oziroma proti Ljutomeru. Vemo, kje je to od gospoda Rakoša proti Cvetkotu. Tam se en del ceste, bom rekel, plazi oziroma tako počasi. Že en čas je, bi rekel, zdaj pa je po tem kratkem zmrzali pa malo temu
spet plusu, pa težke kamione. Ja bi prosil samo, da prijemo skupaj na ogled, mogoče Bojana naša za okolje in prostor, pa tudi mogoče direktorica župan, gospod, ki je odgovoren na cestnem podjetju, da pogledamo, pa da vidimo, kaj je za narediti v bodoče prioritetno oziroma urgentno, kako rečete, pa da vidimo, kaj, kako naprej. Iz časopisa sem razbral, da spodnji del, spodnji tok Drave se ne bo nič čistil, pa nič. To pomeni tudi za nas, bi reka pesnica, se tudi steče dol v ta del Drave. Tu bodo težave še naprej. Se pravi, se mi zdi zdaj, da so začeli čistiti od gore, mogoče bi bilo smiselno od spode, pa pol, ne vem, to je pač, sem videl, da so bile ene občine uspešne, Gorišnica in Markovci, pa ne. Zdaj to zdaj tak nekak po občinah, Drava je teče čez te vse občine, to bi mogli mogoče v celote. Jaz bi predlagal, ne vem, vse bodo, sigurno, bo nareta zadeva prav v zgornjem toku Drave, spodnji tok pa bo s tem povzročil še večjo poplavno ogroženost, bi rekla. No. Tako da še strmite k temu župani podnjega podravja, da mogoče predobite kak obisk ministra na lice mesta, mogoče na mostu, na Borli, pa da se naj pogledajo levo in desno, pa da vidijo, kje smo. Ne. Tam se nam res lahko Hrvati smejajo, ko je ta ujma, pa dež na live, ko gre več šoder na Hrvaško, pa ga kar soljeni ceni prodajo našim obrtnikom pa podjetjem nazaj v Sloveniji, na šoder. Ne. Tako da mogoče res obisk kakšega višjega predstavnika države, pa naj še postržajo malo to pogačo na državnem nivoju, pa da res kaj uradijo k temu. Hvala lepa. Ja, hvala za plazenje ceste. Jutri je itak sreda, je ogled z cestnim podjetjem, tisti tedenski ogled, tako da bo Jana, pa on bo to sigurno šla, pa ni problema, bom šel tudi jaz. Zdaj, kar se pa Drave, pa to tiče, pa to je ena dolga zgodba, ne. Mislim, da se tudi ena civilna iniciativa zelo trudi, ki je bila ustanovljena po poplavah 2012 in se po 10 letih za iste zgodbe ponavljajo. Tudi na kolegiju županov smo sprejeli sklep o ureditvi, vključno s pritoki, tam so bili našteti določeni pritoki, ne vem, Dravinja, Polskava in tak naprej, pa smo pol rekli, da ne točno definiramo, imamo tudi Pesnico, Rogoznico in ostale in je pol bil predlog Ptujske županje, da samo pišemo Drava z pritoki, brez, da jih naštevamo, pač, da je se mišljeno z vsemi pritoki. Predvsem je bil tudi poudarek na tem, da se to naredi čim prej, zaradi tega, ker se bo obnovljalo kanal proti Forminu in bo vsa ta voda mogla iti v staro strugo, ker bo pač kanal zaprt. In zdaj, kaj se bo pa zgodilo, pa bomo videli, upam, da se kaj bo. Tudi smo brali v medijih, da načrtujejo celo elektrarno na Pesnici. Kaj zdaj to za nas pomeni? Tudi vprašanje, nam bojo mogli malo pojasniti nekaj, ali bojo kje vodo zajezili, ali vemo, poleti praktično vode skoraj ni, ne? Za neko zagnato elektrarno je nemogoče. Ko je vode, ko je poplava, ko je vode preveč, je spet problem. Tako da, kako so si to zamislili, upam, da bo kdo potrkal na vrata, pa nas malo s tem seznano, ne? Če ne bomo mogli, pa mi malo podregati, da nam pride kdo to zadeve malo pojasniti, to, kar načrtujejo. Še je kdo za razpravo? Ni več razprave. Nič pa bi predlagal, da zaključimo to točko, pa gremo na točko 11 razno, kjer imamo tu, smo dobili urgentno, bomo rekli, od ravnateljice osnovne šole dr. Ljudevita Pivka, ste tudi dobili dopis mestne občine Ptuj, namreč prosijo, da potrdimo ta njihovo spremembo odloka o ustanovitvi javnega zavoda osnovne šole dr. Ljudevita Pivka še v mesecu decembru, da bi lahko oni potem januarja takoj uredili vpis v razvid, se pravi za dodatni oddelek, kar ta vpis pa je pogoj za financiranje dodatnega oddelka prilagojenega programa za predšolske otroke s strani Ministrstva za vzgojo in izobraževanje. Zdaj tu ne vidim nekih zadržkov, no, če je tak, da rabijo pač neko formalno potrditev, da jih bo država financirala. Odpiram razpravo, če bi kdo karkoli želel pri tej zadevi. Mislim, da je zadeva veliko neformalna, ne. Tako da upam, da bojo vse občine to uredile, pa da bo lahko šola Ljudevita Pivka tudi po novem letu normalno delovala.
če ni razprave, bi predlagal, da bi sprejeli sklep številka 94. Občinski svet občine Dornava potrdi osnutek predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola dr. Ljudevita Pivka Ptuj v predloženem besedilu. Glasujemo. Glasovanje zaključeno, 10 za, soglasno sprejet sklep. Hvala lepa. Še vedno smo na točki razno. Bom si kar jaz vzel besedo na začetku. Namreč, kot sem že omenil, prvo obvestilo je, da deluje nova spletna stran. Predvsem vabimo vsa društva oziroma vse organizatorje kakih prireditev, da nam to sproti sporočate, da lahko vnesemo v koledar, pa tudi po sami prireditvi zelo dobrodošlo, kaki stavek ali dva, pa kaka slika ali dve, da potem objavimo eno tako kratko novico. Predvsem vabim tudi občanke in občane, pa vas svetnike in ostale, da se prijavite na te novice vsaki petek, potem avtomatika pošlje vse tisto, kar je novega na spletni strani, ali kak je razpis, ali so kaka vabila, ali se pravi novice iz dogodkov. Mislim, da je ena taka lepa zgodba in tako res prijetno za obveščenje, da smo lahko vsi nekako na tekočem, kaj se na nivoju občine dogaja. Tako da mislim, da smo lahko zadovoljni, da smo končno dočakali, da ta nova spletna stran deluje. Občane in drugo in zainteresirano javnost tudi obveščamo, da bo v času od 1. decembra 2023 do 29. februarja 2024 potekalo zbiranje pobud in predlogov za druge spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta občine Dornava. Več informacij pa dobite na skupni občinski upravi občin v Spodnjem Podravju in tudi na naši spletni strani, seveda. Rad bi se zahvalil tudi vsem organizatorjem teh okrasitev po vaseh, ki so se zgodile predvsem v prejšnjem vikendu in tudi vsem za te bogate pogostitve, se res ljudje zelo potrudijo. Vabim pa tudi že za jutri na plesno predstavo, ki imajo naši otroci z osnovne šole ob 18. uri v dvorani. Potem sledi čarobni vikend v Mezgovcih, v petek, v soboto, celodnevno dogajanje. Lepo vabljeni na adventno tržnico, ki bo tu na prostoru pred občino v sredo 20. decembra od 16. do 20. ure. Vmes ob 17. uri bo tudi v dvorani Božiček za otroke od 1. do 6. leta starosti. Potem ste lepo vabljeni na dobrodelni koncert Pesmi srca, prav tako v dvorani v Dornavi, to bo v soboto 23. decembra ob 18. uri. Pa vabi tudi turistično društvo Polenšak na eno prireditev ob 70-letnici njihovih predic, ki bo pa na Polenšaku v petek 29. decembra ob 17. uri. Seveda pa bo vmes še ogromno enih drugih dogodkov, Božič in tak naprej, tako da bo zelo pestro. Zahvaljujem se tudi za okrasitev, za adventni venček pred občino društvo Gospodin, pa otrokom iz šole se zahvaljujemo danes za okrasitev naše smrečice, pa tudi za okraske po stopnišču, ki so jih izdelali v vrtcu. Zahvaljujem se tudi Franciju Kovačecu in Davidu Cigola za postavitev smreke in pomoč pri postavitvi zunanje razsvetljave lučke, ki jih imamo pred občino. Tako da jaz mislim, da smo eno tako lepo božično vzdušje pričarali našim občanom. Pa v sklopu dobrodelne tržnice tega božičnega bazarja, božične tržnice, bo tudi v društvu Gospodin pripravljajo razstavo in degustacijo potic in kruha, se pravi, ker je tega malo več, bo pa to v predverju naše dvorane na mizah razstavljeno, ki bote lahko tudi poskusili in kupili od njih, tako da res lepo vabljeni, mislim, da bo en tak lep dan. Zdaj pa še dajem vam besedo, tako da kar izvolite. Še lahko enkrat. Ne bi noben nič ob koncu leta. Ja nič, potem pa jaz res vabim vse, da smo čim bolj aktivni, da se vidimo še in da ta december v enem takem prijetnem vzdušju preživimo. Voščil bom po novem letu, za naprej toliko se nas podobi, vseeno je še komaj, smo na začetku decembra, tako da en taki lep, veseli december doživeti, prazničen, pravličen,
in upam, da bomo v takem duhu nadaljevali tudi v novem letu, no? To je moja želja, da delamo za dobro ljudi, za dobro naših občanov in občank in mislim, da se lahko vse zmenimo. Hvala za danes, hvala tudi vsem, ki ste spremljali sejo, pa vabljeni, da nas spremljate tudi v novem letu in lepo zdrav.